Tudi jaz bi se rad uvodoma seveda zahvalil gospodu Žarniču za opravljeno delo. Verjamem, da je bilo obsežno. Tudi vnaprej nas čaka zahtevno obdobje. Tudi zaradi tega, ker bomo bistveno bolj kot v preteklih letih omejeni s sredstvi. Danes smo recimo videli, da je bil proračun tega ministrstva za lansko leto težak približno 270 milijonov evrov. Realiziran je bil v višini približno 100 milijonov evrov manj, 170 milijonov evrov. In predobremenitev pomeni tisto, kar je že porabljeno, naprej načrtovano, že podpisane pogodbe za leto 2012 je nekje na ravni 135 milijonov, kar pomeni, da smo zdaj v februarju že na polovici porabe glede na planiran proračun za leto 2011. To nas seveda vse skupaj postavlja pred težek izziv. Tudi zaradi tega delim mnenje z ministrom Bogovičem, da je prva prioriteta postoritev tisto, kar ne zahteva velikih finančnih sredstev, torej postoriti spremembo administrativnega dela zakonodaje v tistem smislu, kjer posamezni postopki ne tečejo tako operativno, kot bi si vsi želeli in istočasno omogočiti preko tega tudi ustrezne podlage za hitrejši razvoj na posameznih projektih. Hvala lepa še enkrat in lep dan še naprej.